Ja, malo. Zdaj ga pa najžeš zlapa v še, kjer ga prišla. Ne vem, ni bilo prilike. Kaj pa se ti iz Kopra? Ljubljane se, to bliže. Veš kaj? Dobivam vabila, pa izmeram v četrtkih, jaz v četrtkih nimam časa. Ti, najzanimivo, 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 ko si zmanjšana. Povajte, ne? Šef in jo ste zbratov zmanjšano. Gdje sam je kad da posili, gobra. Ja, dobro. Sam prostovoljno pa šta. Počak, najte bo najkaj. Ampak pod pogojem. Da boš lepo vodila. Ampak kaj ima krevesa za me. Imaš moža. Pa ga tepe. No pa gdje pa še šef, če moške. Gdje pa še moške.